Svetniki Liste Moja Kočevska so o odhodu iz seje razmišljali že ob sprejemu dnevnega reda. Težava naj bi bila v tem, ker naj bi tudi dnevni red posameznih sej določala občinska opozicija. Svetniki tako razpravljajo tudi o točkah, za katere nimajo gradiva. Glede na oblikovanje dnevnega reda sej strani opozicije, se do pomembnih točk, kot je rebalans, sploh ne pride v toku seje. S tem se, kot pravijo svetniki Liste Moja Kočevska, povzroča gospodarska škoda. Kakšni so bili razlogi za odhod Liste Moja Kočevska iz zadnje seje? Kot sem sama večkrat povedala, enostavno, če izhajam iz sebe, nisem mogla več zdržati ne pri poslušanju, kaj šele pri glasovanju sklepov, ki so kazali na nezakonitost oziroma so ob robu zakonitosti, kot je na to opozarjala tudi občinska uprava. Zato se mi je zdelo smiselno, da v tej zgodbi ne sodelujem. Namesto pomembnih tem Kočevarji razpravljajo o poseku Magnolije. Opozicija naj bi tako tudi večkrat kršila sam poslovnik. Trenutno vladajoči v Kočevju poudarjajo, da so ob vstopu v politiko želeli Kočevju le ponuditi svoje znanje, hkrati pa priznavajo, da niso imeli predhodnih političnih izkušenj. Se mi zdi, da se je Lista Moja Kočevska lotila vsega skupaj z nekoliko oziroma kar precej politične naivnosti. Ja, lahko rečemo. Mi smo vsi, kateri smo v listi, smo politično popolnoma neizkušeni, popolnoma predstavljali smo si, da bo ta zadeva šla drugače, da bomo lahko vsak na svojem področju dali tisto, kar lahko damo, kar vsak od nas na svojem področju kar nekaj ve, ampak enostavno politika na tem lokalnem okolju, kar vsaj po mojem mnenju ni dobro, je absolutno premočna in določeni ljudje ne pustijo, da se dela dobro. In ta praksa, ki se prinaša z državnega zbora v občinski svet, ni dobra. Enostavno ni dobra in v občinskem svetu porabljamo ure in ure za popolnoma nepotrebne razprave. V Listi Moja Kočevska se tako ne strinjajo tudi s tem, da se po Vebrovem amandmaju oddaja ceneje poslovne prostore posameznim političnim strankam. Moti jih tudi višina sofinanciranja posameznih političnih strank. Opozarjajo na resnost razmer v državi in občini, medtem pa je, kot pravijo sami, njihov občinski svet neproduktiven in neučinkovit. Gre le za izčrpne, dolgotrajne, a brezplodne razprave. Ker v Listi Moja Kočevska dvomijo v zakonitost kar nekaj amandmajev, le te pošiljajo v presojo različnim inštitucijam. Posamezna mnenja o zakonitosti pa lahko stanejo okoli 5000 evrov. Predvsem želijo opozoriti na neodgovornost socialnih demokratov, ki po njihovem mnenju ne delajo v interesu Kočevja. Opozarjajo, da ni pomembno, kaj se naredi, ampak kdo kaj predlaga in na ta način se nabira politične točke. Nobeden, niti pravni argument, nima veljave. Občinski svet oziroma seje občinskega sveta so tako, kot pravijo svetniki Liste Moja Kočevska, postale prazno nabijanje. Nismo se znašli v take situacije, mi smo bili v to situacijo porinjeni, predvsem da naša tiskovna konferenca je bila sklicana za to, da povemo na vse nepravilnosti, ki se tu dogajajo, na vse te odloke, kateri se tu sprejemajo popolnoma nezakonito in te odloke so bili danes tudi predstavljeni in predvsem na samo izvajanje določenih svetnikov, ki ne zdržijo niti tisto minimalne praktike normalne komunikacije v samem svetu. Zdaj, kakšen je izhod iz te krize? Sigurno v medsebojnem sodelovanju, programskem sodelovanju, zdaj smo blizu te zadeve, jaz upam, da bo slej kot prej to tudi narejeno. Potem, da se bodo vse po novem vodile bolj rigorozno in da enostavno ne bo več odločanja, enostavno župan ne bo pustil več odločanja o sklepih, za katere občinska uprava meni, da so nezakoniti, ker so definitivno pristojni, da lahko rečejo, je nezakonito, na tem ne bomo glasovali, ter v tem, da smo mi zdaj v roku 2 mesecev formalno organizirali. Kočevska občina ima že kar nekaj časa, milo rečeno, zanimiv pristop do sofinanciranja medijev. Po pričakovanju je tudi opozicijski predlog, da se ustanovi nov radijski in tiskan medij, dvignil veliko prahu. Veliko je bilo tudi namigovan o razno raznih povezavah občine z obstoječim kočevskim radijem. In kaj ne bi sodo izbilo dno? Ne strinjam se prvič z žalitvijo vseh prisotnih, konkretno tudi članov Liste Moje Kočevske, čez da smo pajdaši, kameradi in ne vem česa in koga.
In kdo ne bi bil odgovoren, da Prebiličeva ekipa, pa kdorkoli jo že sestavlja, naj ne bi mogla delati? Gospod Weber in gospod Ficko sta v tem trenutku zelo močna skupaj in vodita vsaj ona dva skupaj 10 svojih. Sestava Kočevskega občinskega sveta in nezmožnost doseganja dogovora Kočevje že kar nekaj časa držita v šahu. Če lahko tako rečemo, kočevski ping-pong Weber-Preblič se bo končal? Dvomim.